Pozdravljeni, dobrodošli na mojem kanalu v novem receptu. Danes bom delala eno pecivo iz sliv. Spet po enem tednu, vsak teden eno nekaj na novo naredim, tako da bom kar začela, da ne bom preveč gnjavila. Zato pa rabim slive. V video na koncu bom opisala, koliko je količinsko. Tako da smo rekli slive, rabim sladkor, vanilij sladkor, upam, da se vidi. Pol rabim cimet, sladko smetano za stepanje, moko, pecilni prašek, pol imam tule 4 jajca, pa maslo. Maslo bomo raztopili med tem cajtom, ko bom tele slive še razklingala, razkoščičila. Razklingala po domače. Tako da, se vam javim takoj nazaj. Tako pa gremo, zdaj da bomo razbili tele jajčke. Naj bojo velike. Zdaj pa kar samo padlo, dol se je razbila. Medunko smo danes narodne. Zdaj smo zrihtali. Takle. Bomo malo to zabrisali. Zdaj pa rabimo smetano 200 ml. Vrte ima odprle. 200 ml. Da te moj hladilnik časi samo zmejša. Ava. Tole da bo to notri. Bomo rabiti malo tole patico. Da bomo tole malo ven pobrali. Tako. Pečico sem dala za 180 stopinj, da se zagreje. Pečemo tam do 40 minut. Tako, zdaj bomo pa najprej tole malo kar zmetlico zmešali. Pa bomo kar dali zraven vanilij sladkor. Upam, da se vidi, moj kamerman je v sobi, poje. Tako da jaz moram vmej zgledat, da vidim, če se vidi na kameri. Pa koliko vidim je vredi. Pa tule imam 100 gramov sladkorja. 130 gramov sladkorja, da nam pozabila. Vi lahko date več, jaz dam manj. Ne rabite miksera za tole. Je že spet ena prednost, da ne ropota. Tole bomo zelenice takle malo za tole metlico, da se malo sladko raztopi, pa se poklopim nazaj. Tak, zdaj bomo pa dali v tole moko, bomo dali pecilni prašek, pa bomo to malo premešali. Tle. Zdajmo pa postopamo, no, dajali. Eto še moram dati maslo. Zdaj imam maslo. Zdaj skoraj da oči ga mečem. Tako, 100 ml je masla. Mislim 100 gramov. Zdaj ga pa že fiksam tako. Branka, zdaj ga pa že fiksaš. Takle, zdaj bomo pa dali tole mokico. Postopoma. Takle. Tule sem vam še pozabila pokazati, sem zdaj nastavila.
Tule so mleti keksi. Preden se bojo slive gor nadevale na ta biskvit, se da malo kekso, da malo sok popivna od sliv. Tako se bomo pa ence tak mešali, še z metlico, dok se bo dalo. Pa bomo pa s kuhavnico. Tako. Ni nič kake kunšt velike. Dokle se da, pa pa s kuhavnico. Zdaj pa že malo bolj težko gre. Pa bomo vzeli kuhalnico. Not. Takle. Takle, zdaj pa testo. Tole biskvit je nared. Tole so slive. To je pa zdaj treba biskvit, testo, kako vam odgovarja, razmazati po pekačevo. Jaz imam pekač 26-34, če se navaram. No, gremo pa spet malo mišico uporabljen. A ošlo? Res bom mogla začeti trenirati. Če druga neko judo metat. Na te steklene posode se bo pomagaj, no. Zdaj me bodo odpadla. Res je skup smešno zgleda. Takle. Zdaj še bom tak pograbila lepo von. Ker takle v toti višini rejza ne morem nič narest. Uff. Zdaj, švicala sem zravna. Je rekel mož danes, Tamara mi da nama danes videla peciva, ker sem popoldne spala. To vreme me čisto zmučka skup. Evo, Tamara. Ja? Ja, ti se pa tako zadereš, da mene zastrošiš. Tako da jaz tole lepo bom poberem. No, zdaj ma pa izklopljaj ta sajt, da jaz tole razmažem. Počakaj še malo, da povem. Da jaz tole razmažem toto po celem pekaču lepo. Pa bom pa vklopila kamero, ko bom slive gor nadejvala. Opa, zdaj pa lehko ta sajt sklopiš. Prejle sem pozabila omeniti, malo v testo naribljete malo limonine lupinice. Tako da drugo nisem pozabila omeniti, to bi bilo to. Zdaj pa testo je razmazano, a jaz tam kažem v stejno, namesto na kamero. Testo je razmazano. Če se vam bo težko razmazalo, lahko malo z žlico v vodo namočite, pa bote lažje, da jih bo razmazali. Zdaj bom pa tule malo posipala gor po testo kekse. Namlete, ker slive dosti vode spustijo, tako da ne bo testo srovo. To malo pač posipate gore, a pa lahko drobtine tudi, če nimate kekse. Samo boljše je, če so kekse, ne? Bo bolj okusno, ne? Seveda je bolj okusno, pa če ti drobtino daš gore. Ne? Takle. Zdaj bomo pa slive gore nalagali. Slive nalagate, kako vam paše. Kak se vam zdi dobro, tak pa naložite. Dobro, neki zgled pač more biti, ne? Ni pa treba z ravnilom. Ne, onda ki z ravnilom delali. To je hec. Takle. Lahko pa sam polovice. Samo jaz sem zdaj tote slive kupila. Dokrat se pa one slive so še boljši, kaj so cvečke.
ste plave, debele slive, velike, tiste so še boljši, če se tiste dajo not, ne? Sklopim kamero, zajed. Ja, rabiš. Dobro. Dok govorim, bodi tiho. Pusti kamero, klopila, ne rabiš biti tiho. Reši, kaj povej. Ja, tako da lehko tote, lehko one tudi. Kako ma, če po želji izrežeš? Mislim, ne izje... Poreže, mislim, izrežeš. Dobre, tako si rekla Tamara. Ja, pol pa še po vrhu gor bomo potrosili sladkorjem, pa z cimetom, pa še lahko malo kekse potrosili. Bodi šalo. Bodi šalo, pa bo dobro, pa bo naša ta dobo pecivo, ko je rekel, da ga ne bo dobro danes. Ja. Da ga ne bo dočakal zaradi mene, ko sem spala. Dobre, še pa vruče, kak je dan tak. Počitka, pa tudi vela. Danes ni bilo vroče. Mm-mm. Danes je bil dež, ni bilo vroče, ampak... Mene malo zdravje matra, te pa zato tudi, ne? Tak. Zdaj boš pa res malo kamere sklopila, ker bo predolgo tole. Dolg viden, ne? Pokazala, ja? Ja. Takle. Tole je naloženo. Zdaj bom pa vzela malo sladkorja. Rečemo takle. Žlica. Dve. Pa bomo dali cimet. Ena žlička. Kaj se vidi, kaj šaram, vidi se. Še bomo dali eno žlico, ker te slive so hudo, hudo kisle. Tako da bo jaz tole zmešala. Cimet pa sladko zmešamo. Evo ga. Takle. Zdaj bom pa še prvo kekse malo gor posipala. Evo ga. Tako. Tak, ja. Kaj jabraš? Tak, ja, malo posipala. Kabel vam ne, da je danes neka beži, ne vem kaj je. Vid se je ne, da? Takle. To smo za keks dali gor, zdaj bomo pa sladkali. Pečico pa takle sem rekla, 180 stopin, tam do 40 minut. Dobre, to se lahko še vedno kipnoca. Tak. Zdaj pa gre na pečenje. Se vidimo. Evo, tole je pečeno. Zdaj bom pa jaz tole malo razrezala. Sicer sem že malo probala tole razrezati. Ne vem, kje sem začela. No, pa neka tak ima takle na tri kose. Diši zelo lepo. A pa tote slive tako rade grejo zraven. Dobre. Zdaj ni problem. Tako. Pa še tule bomo malo. Jaz imela 40 minut. Tako da v 40 minutah je pečeno, to sigurno. Meni je sicer malo tule robe okoli naredilo. Pa nič hudega. Pečete na 180, tako sem vam povedala. Tako da bo pa en kos von vzeli. Upam, da sem vredi prerezala. Da nisem kipre malo. Aha, se mi je zelo. Jaz sem zarezala taki maher, da je veselje. Zdaj pa kako se to lepo vuno zame, bomo pa videli. Videti je lepo. Evo, takle zgleda. Da nam prečasno do skipala. Evo ga.
Takle, pa smo spet nekaj naredili. Nekaj dobrega. Evo, takle zgleda tole pecivo. Zdaj pa da vidimo, jaz bom sicer malo sam probala. Odlično je, ampak vi si lahko bolj cukrate, sladkate, jaz malo manj sladkala, zato ker jaz imam sladkorno. Nekaj tudi že zaradi tega, ko sem malo bolj okrogla, tako da bom tole tudi lahko jaz malo probala pa pojedla. Tak, jaz se vse lepo pozdravljam. Zraven lahko date kakaj sladoled, če imate, kakaj vanilje sladoled, lahko kako smetano malo stisnete. Kako vam paše, lahko pa kar takega pojete. Ker je zelo sočno, to je, pogledaj, kako je tole mehko, fino, ne? Tako da, naredite ga, ne bo vam žal. Hvala, ker spremljate moj kanal, ker podpirate moj kanal, ker komentirate, hvalite. Kaki lajkič tudi lahko stisnete, če se vam dopade, kaj naredim. To bi bilo za to, pa se vidimo zopet v novem receptu. Hvala lepa, adio.